Knjižica Baseline Survey on Interdisciplinary Urban Arts je nastala v okviru projekta Urban Arts oziroma Urbana umetnost, ki jo financira shema Erasmus Plus in katerega smo aktivno vključeni še zlasti v ta slovenski del, tudi raziskovalci in raziskovalke iz ZRC SAZU. V tej prvi fazi projekta, ki jo pravzaprav vodi naša ekipa, smo pripravili eno dokaj obširno raziskavo, ki jo pravzaprav podlaga potem samemu projektu Urban Arts, ki si prizadeva opolnomočiti deprivilegirane in marginalizirane odrasle. In sicer s pomočjo umetnosti, če sem bolj natančna, s pomočjo tistih vrst umetnosti, ki nekako spadajo na polje urbane umetnosti. Naša raziskava je zajemala približno 200 posameznikov, umetnikov in umetnic, učiteljev in učiteljev, izvajalcev in izvajalk razno raznih umetniških delavnic iz petih evropskih držav, Portugalske, Islandije, Anglije, Avstrije in ne nazadnje Slovenije. Imela je kvantitativni in kvalitativni del. V kvantitativnem smo se informirali s pomočjo anket, medtem ko smo v kvalitativnem s temi posamezniki podrobne oziroma se pobliže spoznali na podlagi polstrukturiranih intervjujev in tudi fokusnih skupin. Zdaj, kaj so tisti izsledki, kaj je tisto glavno, kar je naša raziskava in posledično tudi knjižica povedala, kaj lahko pove novega, je to, da v bistvu urbana umetnost in delavnice na tem področju lahko dejansko pomagajo k integraciji posameznikov in posameznic, ki so se znašli iz razno raznih razlogov nekje na robu. Pri tem imajo ključno vlogo sami izvajalci in izvajalke teh delavnic. Največkrat so to res umetniki, včasih pa pač ne, ampak njihova opremljenost in še zlasti njihova motivacija in dejanska želja in vera v to, da lahko nekaj spremenijo, se je tukaj izkazala kot ključna. Minus pa smo videli v tem, da smo hitro opazili, da so naši sogovorniki in sogovornice pravzaprav zelo mladi, da med ljudmi nekako čez starejših od 40 teh posameznikov ne najdemo več in sicer smo kasneje ugotovili, da je tu težava v stabilnem financiranju. Zato smo se v knjižici zavzeli tudi za to. Konec koncev lahko zaključimo tudi s tem, da je tak način približevanja umetnosti razno raznim deprivilegiranih tudi način, ki nam lahko pomaga zaključiti to obdobje krize, korona krize, v katerem smo se znašli, ki bo verjetno sledila tudi drugačna ekonomska in splošna družbena kriza, ki ne nazadnje lahko najde vsaj delno upanje tudi v urbani umetnosti in v približevanju te umetnosti slehernemu posamezniku oziroma posameznici. Hvala.